Lepo pozdravljeni. Dober dan. Mojega današnjega sogovornika ni treba posebej predstavljati. Z mano je Tone Hočevar, novinar, poročevalec, urednik, televizijski voditelj, avtor dokumentarnih filmov. Pri založbi Sodobnost International pa je lani izšla njegova knjiga Skušnjave. V kratkem je bila razprodana, zdaj pa lahko poveva, da drugi natis že kopnijo zadnji izvodi, tako rekoč. Tako da kdor si želi prebrati tole knjigo, je zdaj idealna priložnost, da jo naroči tudi z predbožičnim popustom. Tone, lepo pozdravljen. Pozdravljena, Katja, živijo. Če za koga lahko rečemo, da je vajen izjemnih in izrednih razmer, mislim, da si to ti. Kako pa doživljaš današnje izredne razmere? Tako kot vsi drugi, pravzaprav ni veliko drugače, kot sicer se veš, da če delaš, če pišeš, to delaš od doma in si več ali manj pač v tem svojem štibelcu, kjer sem zdajle. Sicer pa, hvala Bogu, imamo vrt, imam 4 vnukinje, kar pomeni, da se z njimi čisto dovolj natekam in naigram vsak dan, razen kadar zelo pada dež. Pa seveda na Rašico hodiva z ženo in s kužki. Imamo 3 kužke. Krasno. Kako pa nate vpliva ta odsotnost potovanj, glede na to, da si tako dolga leta ves čas potoval in bil ves čas v premikanju? No ja, pač enostavno to si moraš pa dopovedati, da ta trenutek ne gre in da bodo prišli drugi trenutki. Je pa zanimivo, da sem z nekaterimi kolegi, prijatelji navezal stike prav zdaj, tudi s temi, o katerih pišem, v Skušnjavah, z marsikom. Enega od njih sem našel v Tarihi, na jugu Bolivije in tako naprej. Enega blizu Madrida, tretjega nekje drugod, skratka, se srečujemo tako kot midva zdaj. A so to prijatelji, ki jih imaš iz prejšnjih časov, ali so to drugi dopisniki? To so oboje, no. Bili so dopisniki, tako kot jaz, in smo se sprijateljili in ostali prijatelji. No, morda za naše... 50 let, to pomeni ne od predvčerajšnjim. To so kolegi izpred 50 let, s katerimi sem ostal v stiku. Wow. Če ponoviva morda za tiste, ki Skušnjav še niso brali, v njih se vračaš, pravzaprav se spominjaš svojih službovanj, svojih dopisniških let v Mehiki, na Kubi, v Italiji. Katero od teh življenjskih obdobij je mogoče zdajle ti prvo pride v spomin oziroma ti je bilo najbolj na kožo pisano? Vsako po svoje. Časi Srednje Amerike, revolucij, preganjanja po hribih in dolinah in vse povsod, je bilo eno obdobje, ki je neizbrisno. Kubansko obdobje je bilo tudi neizbrisno, ker je bil spet popolnoma drug svet. In seveda obdobje Vatikana in Rima je pa spet po svoje bilo najdaljše od vseh, pa ga tudi še naprej nekako živim, saj tudi še vedno pišem o tem in tudi še vedno delam za slovenski program italijanske radiotelevizije RAI. Marsikaj iz teh obdobij, morda celo najbolj to velja za Mehiko, pa za Kubo seveda tudi, si v tej knjigi povedal prvič. Ja, ker se marsičesa ne da povedati takrat, ko si dopisnik, ker lahko marsikomu škoduješ, če kakšno neumnost prodaš naprej, človek pa tam živi
v svojem normalnem svetu in normalnem življenju, ki je zate zanimivo, zanje pa pač nekaj drugega. Skratka, ne smeš škodovati ljudem, o katerih pišeš, ne smeš jih, bom rekel, izdati, ne. To so skušnjave, ki te spremljajo nenehno. Zato sem se navadil o vsaki ženski, ki sem pisal o njej, govorim o osebnostih iz tistih gibanj, kulture, česarkoli, sem ji rekel Marija in sem jo zapisal kot Marija, čeprav sem vedel seveda, kako je ime. Največji hec je, da se za marsikatero zdaj ne spomnim več pravega imena, ker sem rekel Marija, ne, ali pa Rosa, en cajt je bilo Rosa, potem pa samo še Marija. In tudi od drugih pač nekatere stvari ostanejo nekje na pol skrite, dokler ne mine nekaj časa, ne, in dokler se nekatera obdobja ne sklenejo, ne. Ko se sklenejo, potem marsikaj lahko objaviš, ker neha biti dnevno pomembno in usodno za človeka, ki tam živi. Najbolj se spomnim tega, da nisem smel slikati tistih ljudi, o katerih sem pisal, recimo v Salvadorju, za katere sem vedel, da bodo šli v prihodnosti kdaj ven iz države, ker bi jih lahko ujeli na meji ali pa v tujini, ne. Lahko sem slikal samo tiste in slikal sem vse, ampak objavil samo tiste, za katere sem vedel, da bodo ostali tam na terenu, na fronti, v svojih vaseh in ne bojo šli nikamor in jih ne bodo mogli najti, ne. Medtem ko so bili vsi tisti, ki so kakorkoli potovali, so morali ostati pa skriti na slikicah, ki jih ni smel nihče videti. Šele pozneje, veliko pozneje sem jih lahko uporabil. Kajti tudi mojega snemalca, s katerim sva šla v Salvador, sem v bistvu fizično spoznal šele čez nekaj let, kajti njega so ujeli, vsak po svoji poti sva šla, jaz sem prišel srečno noter in ven, njega so pa ujeli, nikoli nisva snemala, in ko so ga po 4 letih rešili iz ječe, me je prišel pozdraviti v Havano, da sva se sploh spoznala. Bil je pa sin njihovega največjega pesnika Rokeja Daltona. Wow. Ja, kup potovanj je bilo to, ne? To je ena od stvari, ki zelo izstopa, ko beremo tvoje skušnjave. Koliko kilometrov in koliko mesecev si dejansko preživel na terenu, medtem ko si bil na lovu za zgodbami, na lovu za resnico, bi celo rekli, a ne? Ker zelo veliko, nikoli nisem štel ravno kilometrov, veliko je pa bilo. Morava tudi Afriko še upoštevati, tudi tam je bilo veliko kilometrov, veliko dni. Južno Ameriko tudi, kjer nisem stalno živel, sem pa tja potoval nenehno dolgo časa. Ko sem bil pa v Rimu, sem morda manj potoval, tudi po Italiji, ampak sem pa še vedno, seveda, že to, da se voziš v Ljubljano in nazaj, je veliko, ne. Ampak recimo tukaj zelo izstopa razlika med takratnim poročevalskim pa dopisniškim delom in današnjim, ne? Tega se tudi nekje dotikaš, kako tehnologija spreminja po eni strani novinarsko delo in kako pač vse zunanje okoliščine vplivajo na to, da je navsezadnje tudi dopisnikov vedno manj. No, kar poglej, kako se midva lahko zdajle takole pogovarjava in klepetava in traku na eni strani in na drugi strani in potem montaž, ki so bile potno zapletena zadeva nekoč, ne. Vse je bilo seveda drugače. Po eni strani veliko težje, po drugi veliko lažje. Danes ti informacije mečejo,
dobesedno za teboj in vate, medtem ko si takrat moral vsakega sogovornika poiskati, se z njim pogovarjati, ga posneti ali si zapisati. Bilo pa je to seveda neposreden stik je bil. Ti si tega človeka osebno poznal. Dan danes pobiraš lahko tukaj in tam in z tega dela zgodbe in ti ni treba iti, ne vem, nekam visoko v hribe. Dovolj je, da od tam nekdo čivkne 5 stavkov, pa imaš osnovno informacijo. Takrat tega seveda ni bilo. Če morda preberem en kratek odlomek o tem, kako si potoval, potoval si tudi v države, v katere ni bilo dostopa. Ne? Seveda. Vse to je bilo najbolj zanimivo. Ja. Če preberem en čisto kratek odlomek za vtis. Zadnje leto pred koncem vojne v Nikaragvi sem bil v Kostariki skoraj vsak mesec. Vsakokrat sem poskušal priti v Nikaragvo, vendar mi nikoli niso dali vize. Poskusil sem v Mehiki, Panami, pa v Gvatemali in Kostariki, na nobeni od nikaragovskih ambasad se me niso usmilili. Šele Sergio Ramirez je poskrbel, da so me iz San Joseja na sever in čez mejo v Nikaragvo odpeljali sandinistični gverilci. Za moj odhod je smel vedeti samo Nace Golob, ki je tedaj po Latinski Ameriki spremljal Titovega podpredsednika Petra Stamboliča. Torej, v bistvu me zanima, kaj te je gnalo, da pravzaprav si bil neustavljiv, ne? Če si se na eni ambasadi... Nisem bil neustavljiv, sam nihče ni imel neposredne informacije, skoraj nihče iz notranjosti Nikaragve, ker nam niso dovolili, novinarjem noter, ker so pač skrivali vsakršne resnice. In dokler mi Sergio Ramirez ni organiziral vstopa, Sergio Ramirez je pisatelj, dobitnik Cervantesove nagrade pred nekaj leti, no in so me pač gverilci odpeljali tja noter, peš čez hribčke in dolince, pa malo čez kakšen potoček in kakšno rečico. In seveda, tako sem prišel na ta realna tla Nikaragve. To mi je še posebej pomagalo pozneje, ko so že sandinisti zmagali in sem šel še enkrat noter, tokrat s snemalcem Jocom Žnidaršičem. In fantje, zmagovalci, so šli za vikend lumpat v Kostariko in so mejo preprosto zaprli. In niso nikogar spustili v Nikaragvo, ker niso utegnili biti na meji. Stražarji meje so šli v gostilno na kostariško stran. No in Joco je rekel, kaj pa zdaj, so rekli v ponedeljek, na 40 stopinjah čakati do ponedeljka bi bilo ubijavsko. Vrsta je bila neskončno dolga, avtomobilov tam. No in jaz sem rekel, Joco, sedi, tiho bodi, trpi in počakaj, da pridem nazaj. Kajti jaz sem si zapomnil, kje so me gverilci peljali čez, ko so me peljali ilegalno. Ti isti fantje, ki so bili potem zmagovalci in čuvaji meje. In sem pač, toliko sem si zapomnil, da sem šel peš in na drugo stran, ampak to seveda traja nekaj ur, to ni 5 minut. In na drugo stran sem prišel lepo v njihovo postojanko, tam, kjer so imeli še te navadne vojake in enega dežurnega. In sem rekel, fantje, jaz ne morem čakati, mene čakajo v Managvi, pa res sem imel zmenjene že pogovore, in pol je en od tistih, ki me je poznal, tako vsaj na videz, je rekel, grem s teboj, pa bomo tvoj avto peljali čez. Pa prideva že na mejo, pa pravi, čakaj, kako si pa ti prišel noter? Se je zaprto. Jaz sem rekel, koliko ste me naučili? Koliko ste me naučili? A si šel tam, pa je povedal pa čez te potočke in rečico in tako naprej. Sem rekel, ja, tam sem šel.
Prav, pa tam pa je straža, sem rekel, vem, sem jo videl, pa kaj delajo, sem rekel, ne vem, en drema, en mu je dolg čas, jaz sem šel pa mem, ne. No, tako se naučiš. Sej to gotovo zdaj mlajši kolegi še kje po svetu počno, ampak je pa tega vsekakor manj, ker je vse v bistvu bolj zapleteno, ker je vse pod video nadzori in tako naprej, skratka, ni lahko. Samo čez najtežje predele je treba še tako hoditi, kot sem jaz hodil takrat. No, pri vseh teh nevarnih poteh te je tudi žena Bojana zelo podpirala, ne? Tudi spremljala, kadar se je dalo. Podpirala pa vedno, ja. Ja, celo Strah jo je pa bilo. jo je bilo, ne? Ja, ja. Kako pa je na otroke vplivalo to tvoje življenje? Otroka se takrat nista toliko zavedala, šele potem, ob prvi knjigi, ki jo je hči prebrala, šele pol čez leta, niti ne takoj, ko jo je brala pozneje še enkrat, ko je bila že čisto odrasla, se je lotila matere in je rekla, kako si mogla dovoliti, ne, da je hodil tam in da je toliko nekako vendarle bilo to tveganje, ne. In je rekla, midva bi bila lahko sirote kak leta, že odrasla, potem sta rekla, Marija, pomagi, ne. Takrat sta se zavedala pač, da mene ni, da me veliko ni, ne, ker živeli smo v Mehiki, potoval sem pa ves čas, ne. Moja tašča, ki je tudi živela z nami, je rekla, da nikoli nisem ostal več kot 3 tedne doma, če sem pa ostal, sem bil pa nemogoč. Ne? No, ampak tudi tvoja otroka sta neustrašna, bi jaz rekla, ne? Navsezadnje je Barbara pri koliko, 11 letih je svojega mlajšega brata peljala na Kubo sama. Na Kubo z letalom, ja. Ja. Skratka, peljala ga je sama čez Prago, Monreal, Havano. In sta čakala po dolge ure na letališču v Pragi predvsem, potem tudi v Monrealu, in ga je pripeljala v Havano, seveda. Junaško in zelo samozavestno. In tudi Miha jo je ubogal. Je videl, da zdaj gre pa zares in ni bilo nobenih tekmovanj, čisto tiho je bil kot miška. 7 ur, mislim, da sta čakala v Pragi. Pa sta zdržala pridna 11 in 9 let stara, ne? To si kar predstavljaš. To so majhni otroci, ne? Res, da sta govorila že takrat angleško in špansko. To je bilo olajševalno, ne? Nista bila zgubljena. Dobro sta govorila oba jezika, ker sta hodila od malega v angleški oziroma ameriški vrtec in potem tudi v šolo, ne? Skratka, sta bila oborožena z nekaj jeziki, pozneje še z nekaj več. Ja. No, ampak Barbara se je v prihodu na Kubo takoj tudi zelo samozavestno skregala z veterinarko. Kar je pravilno in Bogu pa všeči dejanje, kajti veterinarka, o tem bom pa pisal v knjigi, ki jo zdaj pišem, nekaj več. Veterinarka ni opazila, oziroma vseeno je bilo, kaj mora biti prav in kaj ne, ampak zahtevala je dokumente od kužka, ki sta ga pripeljala s seboj Barbara in Miha, in ker nista imela dokumentov, je rekla, da ga bo usmrtila, tega kužka, ne. In Barbara je rekla, v državi, kjer tako počno, pa mi ne bomo živeli, ne. In Miha je se strinjal, jaz pa tudi. In smo potem zaradi tega zbudili ministra mislim, da je bilo ob 3 zjutraj, 3, 4, skratka proti jutru enkrat, oni pa majhen prej spat hodijo, ker pozno ponočujejo, pa pozno vstajajo. No, in smo vse to rešili,
Kako se je potem razpletlo, pa preberi v knjigi, ki je zdaj že skoraj napisana. No, ampak to pa je še ena stvar, ki si jo tukaj v skušnjavah si to zgolj bežno omenil, ne? Da so te na vseh poteh skozi vse življenje so te spremljali psi. Ja. Ne? In psi so ti odpirali tudi marsikatera vrata oziroma so poskrbeli na svoj pasji način za marsikatero poznanstvo. In eno, ki se je meni posebej vtisnilo v spomin in o katerem govoriš v skušnjavah, je srečevanje z nekdanjim papežem v... Ratzingerjem, ja. To je ena od zanimivih zgodb, ker to je bil en zelo prijazen gospod, takrat je bil seveda še kardinal. Če ni bil papež, ko je bil papež, ni smel več po cesti hoditi zvečer ob 11. Ja, vsi duhovniki so se ga bali kot hudič križa, za ljudi iz okolice je bil pa prijazen star gospod, ki je pozdravljal, se nasmihal in je imel zelo rad kužke. No, on je potem tudi rešil bernardince, ko so jih hoteli menihi na Svetem Bernardu kar razprodati, ker so imeli preveč stroškov, z njimi pa preveč dela. In kaj je storil Ratzinger? Šel je na Sveti Bernard obiskati pse, jih blagoslovil in seveda preprečil, da bi jih menihi razprodali. Se mi zdi, da bo s temi pasjimi zgodbami povezanih še cel kup zgodb z res zanimivimi osebnostmi. Ja, seveda. Gotovo, ker že v Mehiki so nam kužki odprli vrata med normalne ljudi. Kajti, ko si tujec in te ne sprejmejo zelo radi. Mehikanci sicer zmeri pravijo mi casa tu casa, moj dom, tvoj dom. Ne? To je seveda zgodbica za lahko noč otrokom. Ne? Nikakor pa ni res. Ne? Nikakor ne prideš skozi nobena vrata v noben dom, če jih na nek način ne odpreš. In nam so jih odpirali kužki. Bili smo del naše četrti, naše ulice, samo zahvaljujoč kužkom, sicer pa ne bi nikogar poznali. In podobno je bilo, ne vem, potem v Havani, kjer smo vse, kar smo izvedeli in kar smo imeli takih prisrčnih stikov in jih imamo še dan danes, je bilo zahvaljujoč kužkom. In v Rimu pa zelo, zelo podobno. Nas so poznali po kužkih in smo bili del naše četrti tam blizu Vatikana smo živeli in ne vem, naš sosed, župnik, je stal zjutraj na vrh stopnic in je gospe, ki so kužke vodile lulat na sprehod tam okolje babu, naj pridejo noter s kužki, a ne. Sem ga enkrat vprašal, kako to, ne. Ja, prav, drugač bom pa sam, ne, saj nihče ne pride v cerkev, če saj teh gospe ne privabimo, ne. Kako daleč je knjiga? Precej daleč. Precej daleč. Ja, je že proti zadnji del, no. Pa že recimo 2/3 sta že polikani. Toliko. No, jaz lahko izdam še toliko, da se izida veselimo naslednjo jesen. In za konec pa še enkrat opozoriva vse poslušalce in gledalce, da lahko skušnjave ujamejo še na naši spletni strani in to trenutno z 25% popustom. In vabljeni k branju. Jaz se pa že veselim, da se midva po izteku telih časov spet kje srečava v živo in se daš čas pogovarjava. Jaz tudi upam, čim prej, ne? Čim prej. Ja. Tone, najlepša hvala. Živjo, Katja. Dio. Čau.